Čas je za petek informativni metek z Nino Radkovico in Miklavš mi je danes prinesel nazaj Tilna Križnika, da ne bi keks vzel spet, obrnil kamero proti sebi. O glavne, za začetek pozdravljamo Kamala iz mreže Mama, ki je naš največji fan, ponavadi priklopi kar 10 zvočnikov, Kamal, to je premal, priklopiš 20 zvočnikov in je postal top fan naše Facebook strani, ne? Bravo! Danes, 6. decembra, Kartaši, MTG, okrog 4:30 pa do zaprtja našega centra, kolegice v Celju projekt ob 18:00 v zgornjih prostorih, v naših učilnicah, potem je predstava Mi smo nismo, Noise Circus v MCC-ju ob 19:30, a ti delaš Tilen ali Sašo? Sašo je cirkus, ne? ja, špingljici so. Jutri, 7. decembra, sejem starih stripov v atriju MCC-ja, če bomo premrzo, se boste vam predstavili na hodnik. In pa jutri še Bakanal. Kaj Bakanal je v kavarni zdaj ali v dvorani bo? Kavarni. V kavarni, ok. 10. decembra imamo predavanje o slepoti, v MCC-ju 11. decembra je adrenalinski zajla spust. Se ne moreš opreti, ne? Je adrenalinski zajla spust iz vrha MCC-ja ob 12. Na dogodku že imate prijavnico, ta Google obrazec, kjer se prijavite in sodelujete. Potem imamo reden program, 11. decembra je še pa Milonga MCC v MCC kavarni, plesni večer, čutni tango. Pa še enkrat pozivam vse, ste že verjetno slišali za dobrodelni projekt hashtag enostavno človek. Zbirajo se razni materiali, sanitetni, prehrana, kakšne šolske potrebščine, družabne igre, plišaste igrače. Za pediatrijo še samo danes v Polonjenih sladkih skrivnostih. So Polonjene sladke skrivnosti, ne? No, jaz pa govorim o sladkih sanjah, veš, kaj mi sanja. V glavnem tam, a jaz sprašujem pa našo sento programsko, no, da je obrnen, no, kader. Ahoj. Tak da, zbirajmo in do 18. decembra do prinesimo. Pa še kaj imamo pomembnega zapovedati? Ja, itak, skozi, ampak glede na to, da prihaja gužva, adio.